zato da sem prehodila pot od prvega študijskega dneva do torka 7. oktobra, ko bo tudi uradna promocija doktorata. Zelo sem vesela, da dobim, da sem dobila to priznanje o 80-letnici Statističnega društva Slovenije. In vesela sem tega, da lahko stojim ob boku svojih spoštovanih predhodnic, še zlasti profesorice Alenke Šivic-Luler, ki je bila tudi moja profesorica v prvem letniku. Hvaležna sem svoji mentorici, mentorju in vsem drugim, ki so me spremljali. Predvsem bi vam pa rada povedala to, kar po moje nas združuje vse, ki smo danes tukaj, vse veste, srečujemo se vsako leto na Slovenističnem kongresu. Leta 2010 je bil kongres tudi v Ljubljani, nisem prišla na ta kongres, čeprav sem bila na drugih kongresih. Tudi zato ne, da me ne bi spraševali, a si že doktorirala, kdaj boš doktorirala, kdaj bo konec. Leta 2012 smo se srečali v Kopru, takrat je še Žrno. Lansko leto se nismo srečali, ker sem bila v klauzuri in povem vam, letos se počutim lahko kot peresce. Lep večer še sem. Za izjemno doktorsko disertacijo dobil priznanje Statističnega društva tudi kolegica doktorica Ines Voršič. Thank you.